Prijazen pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci lokalnega TV studija Bistrica. Šolsko leto se izteka, zato je župan tistim najbolj pridnim učencem in dijakom zopet podelil svoje petice. Pa tudi sicer se vrstijo takšna in drugačna srečanja ter sprejemi. Zato ste vljudno vabljeni k ogledu današnje informativne oddaje. Otroci z vrtca Črešnjevec obiskali župana. Srečanje upravljavcev športnih centrov Slovenije. Župan spet podelil županovo petico. Sprejem za uspešne športnice in športnike. V petek, 14. junija, je skupina otrok iz vrtca Črešnjevec v spremstvu 3 vzgojiteljev obiskala župana dr. Ivana Žagarja. Malčki so se podali na pot z Črešnjevca peš in po dobri uri, malce preznojeni, prispeli na cilj v sejno sobo občine Slovenska Bistrica, kjer jih je pričakal župan s svojima sodelavkama, ki sta poskrbeli za ohlajeno pijačo in medenjake. Danes smo z obiskom v občini Slovenska Bistrica in pri gospodu županu Ivanu Žagarju zaključili naš celoletni projekt skupine Naša četica koraka. Vsak teden smo se odpravljali na daljše pohode in danes z skoraj 4,5 km dosegli nekakšen rekord. Tako da zdaj se hladimo v občinski dvorani in imamo še pa presenečenje za gospoda župana, nekaj bomo zapeli in nekaj malega smo mu tudi prinesli. Otroci iz vrtca na Črešnjevcu so pravzaprav županu dr. Žagarju vrnili obisk, ko jih je pred časom obiskal v okviru tradicionalnega slovenskega zajtrka. Na koncu so županu tudi zapeli, mu podarili sliko in se skupaj z njim še fotografirali za občinski album. Listička je prav zvita zver, pod skalco ima svoj kvanke, pa se pomahnja. Pa se pripraška, pa vpraša, če lovec doma. Pa lovec pa na štoru sedi, nabito puško v rokah drži, pa čaka na njo, da ustrelil jo bo, če le prikazala se bo. Lisička pa je zvita glav, pri drugi luknji ven je vsa, na skalči sedi, se sladko smeji, pa jaderčku ptice moli. Diva! Javni zavod za šport Slovenska Bistrica je v petek, 14. junija, organiziral 12. srečanje delavcev upravljavcev športnih centrov Slovenije. Prišlo je 247 udeležencev iz 18 športnih centrov, ki so tekmovali v kegljanju, malem nogometu in tenisu, največ kar 122 pa jih je odšlo na pohod po bistriškem Vintgarju. Kot je poudaril Marjan Štimec, direktor Javnega zavoda za šport Slovenska Bistrica, je namen teh srečanj, da malo tekmujejo, se pogovorijo in primerjajo stanje zavodov v posameznih občinah. Čeprav je bilo v ospredju druženje, ni manjkalo tudi zanimivih športnih bojev. Pri malem nogometu je zmagal Ptuj pred Ljubljano 1 in Celjem. V kegljanju je pri moških slavil Darko Margon, medtem ko je pri ženskah največ kegljev podarila Darja Pirnat. V tenisu je bil med moškimi najboljši Tomaž Budja, v dvojicah pa sta zmagala Ivan Gerjevič in Luka Stegne. Udeleženci, člane upravnega odbora združenja je sprejel tudi dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, so pohvalili organizacijo srečanja ter prijetno druženje po končanih tekmovanjih in pohodu. V sredo, 19. junija, je župan dr. Ivan Žagar v Viteški dvorani gradu Bistrica učencem osnovnih šol v občini, učencem srednje šole Slovenska Bistrica in učencem glasbene šole Slovenska Bistrica podelil priznanja županova petica. Jaz vam želim najprej lep pozdrav tukaj v tem našem občinskem kulturnem središču. Najprej seveda tistim, ki ste krivci za to, torej odličnjakom, potem pa seveda tisti, ki vas spremljajo. Vidim kar nekaj ravnateljev tu, pa tudi kak mentor vaš, predvsem pa so tudi tu tisti drugi, ki so vas spremljali, starši, pa tudi kaka oma, pa da se najdejo.
Zdaj verjamem, da ker se šola zaključuje, da se odvalil kamen ali pa da, čeprav je zelo vroče, ne, da se vseeno zelo sprostilo ozračje vsem, ki ste v šolah. Verjamem, da so si tudi vsi prizadevali, da je pa res, če smo nekoliko športni, da so pa nekateri seveda pač prvaki ali pa šampioni in tisti ste danes tukaj, čeprav verjamem seveda, da so si za dobre rezultate, in to sem tudi prepričan, prizadevali seveda vsi. Zato najprej seveda iskrena čestitka, torej za vaše šolske rezultate, tudi priznanje za vse opravljeno delo, ker vem, da niste bili samo v knjigah, vem, da v naših šolah, tako na osnovnih šolah, kot na srednji šoli, kot tudi na glasbeni šoli, se izvajajo številni projekti, s katerimi se naše šole predstavljajo ne samo v naši občini, ampak tudi izven meja naše občine, pa tudi v mednarodnih projektih se srečujejo in tudi zato seveda gre priznanje za na tak način seveda uspešno promocijo naših krajev, torej krajev iz občine Slovenska Bistrica. Jaz sem seveda torej ob tem, ko verjamem, ne, da ste vložili kar nekaj časa in naporov, da ste dosegli te rezultate, seveda tudi še enkrat iskreno čestitam. Ob tem seveda ne smemo pozabiti še enkrat ravnateljev, učiteljev, mentorjev, ki so vas spremljali, tudi njim gre seveda to priznanje in še enkrat seveda tistim domačim mentorjem ali pa sponzorjem, tudi tega je potrebno, tudi njim gre seveda zahvala, da ste danes tukaj, kjer ste, čeprav verjamem, pa govorim seveda tudi iz lastnih izkušenj, da se časih tudi kaj zaiskri, ampak potem se pa požari uspešno pogasijo, pa že preko sploh zagori in rezultati so potem vsekakor tu pred nami. Zdaj vi odhajate na tej izobraževalni poti, pa če smo nekoliko športni, ker je ravno, čeprav imam pričel Giro di Slovenija, se pravi dirka po Sloveniji, ste končali eno od prvih etap, sicer različno, eni so kako etapo, tisti, ki so končali srednjo šolo že pred ostalimi. Moramo vse povedati to, da te etape povezane z izobraževanjem ali pa seznanjem potekajo pravzaprav ves čas, tudi takrat, ko že imaš nekoliko zaprašeno glavo, tako kot imam sam, ampak temu pač ne gre v današnji časi več obeči in s tem se boste seveda srečevali tudi v prihodnje in tudi prav je tako, in jaz upam in verjamem, da imate privilegij, da ste izbrali tisto pot, ki jo želite seveda v prihodnosti tudi upravljati, je pa res, da to ni vedno vsem dano in tudi ni vedno to tako enostavno, ampak vseeno. Želim se torej, da uspešno nadaljujete torej to vaše izobraževanje zdaj v naslednjih etapah. Prav je, da izkoristite seveda tudi vse danosti, ki vam jih dajo, današnji časi omogočajo številne možnosti, ki jih kakšne generacije pred vami niso imele. Seveda govorim tudi o tem, da je mogoče skozi številne projekte, pa tudi sicer zapustiti to našo okolje, oditi tudi nekoliko po svetu, to je, če mene vprašate, pravzaprav obvezno, treba je videti, kako se živi drugod, kako stvari potekajo drugod, treba je izkoristiti to možnost in priložnost, vendar ob tem ne smete, vse moje, nikdar pozabiti, odkot prihajate, morate vedeti, da mi računamo na vas, tudi v prihodnje še posebej na vas mogoče in ne smete se, pa ni dobro pozabiti prijatelja, s katerimi ste sobivali, se pa družili zdaj v vseh teh letih, zato ker prijateljstva se težko ustvarjajo, se pa lahko zelo hitro zapravijo ali pa izgubijo. Tako da, torej želim vam, da uspešno hodite naprej še po vaši poti, da seveda izkoristite vse možnosti in priložnosti, ki so pred vami in da se seveda srečujemo tudi še v prihodnje v naših krajih. Zdaj so pred vami počitnice. Jaz vam predlagam, da jih izkoristite, da tisto elektronsko na vlaku, veste tisto, ko tipkate, tisto date malo na stran, da si privoščite prave počitnice. Zdaj ne bi rekel ravno, da vzemite kako knjigo v roke, ker tiste ste imeli že zdaj, seveda v vseh teh
mesecih do danes, ampak vseeno ne, privoščite si počitnice na tak pravi način, da si naberete nove energije. Zdaj, če te bodo kakšno ošpičili, tudi ne bo škodilo. Prepričan pa sem, ne, da so si pa zdaj vdahnili, potem ko ste si vdahnili vi, so si verjetno vdahnili tudi malo, torej učitelji, pa tudi starši verjetno, ne, posebej še, če bodo počitnice sicer dinamične, ampak mirno potekale. Torej, izkoristite počitnice, še enkrat iskrena čestitka, vsem vam želim uspešno, seveda na poklicni poti, na katero vas bo zanesli prihodnji časi, uspešno in verjamem, da se bomo še veliko krat srečevali v tem našem okolju in seveda še enkrat torej so priznanje za to, kar boste za naše kraje postorili tudi prihodnje. Hvala lepa. Letošnja županova petica je bila že 29. zapored. Prejelo jo je 86 učencev, od tega 60 osnovnošolcev, 23 srednješolcev in 3 učenci glasbene šole. V kulturnem programu prireditve je nastopil harmonikarski orkester glasbene šole Slovenska Bistrica pod vodstvom Radmile Bikić-Magdić. Policisti Policijske postaje Slovenska Bistrica so do 17. junija obravnavali 23 kaznivih dejanj, od tega 3 kazniva dejanja velike tatvine, 6 kaznivih dejanj tatvine, 2 kaznivi dejanji goljufije, 2 kaznivi dejanji lahke telesne poškodbe, 1 kaznivo dejanje odvzema motornega vozila, 2 kaznivi dejanji poškodovanja tuje stvari, 1 kaznivo dejanje ponarejanja denarja, 1 kaznivo dejanje nasilja v družini, 1 kaznivo dejanje preprečitve dokazovanja, 1 kaznivo dejanje nasilništva,
eno kaznivo dejanje povzročitve splošne nevarnosti in eno kaznivo dejanje kršitve temeljnih pravic zaposlenih. Slovenska Bistrica. Podjetje v letu 2018 3 zaposlenim ni izplačalo osebnih dohodkov ter jih na tak način oškodovalo za večji znesek. Neznani storilec je vlomil v eno od prodajaln in odtujil večji znesek gotovine. Neznani storilec je z dvorišča stanovanjske hiše odtujil gorsko kolo in tako lastnika oškodoval za 1300 evrov. Leskovec. Neznani storilec je v času obratovanja gostinskega lokala v sanitarnih prostorih povzročil za 500 evrov materialne škode. Laporje. Neznani storilec je na javni prireditvi lažje poškodoval mladoletno osebo. Policisti so bili obveščeni o 14 prometnih nesrečah, v 5 primerih so odstopili od kraja ogleda, v 3 primerih so nesrečo zaključili z uradnim zaznamkom, v 5 primerih so povzročiteljem izdali plačilni nalog, v enem primeru pa so zoper povzročitelja podali obdolžilni predlog na okrajno sodišče Maribor. Zaradi vožnje pod vplivom alkohola so izvedli 8 ukrepov. 4 voznikom so začasno odvzeli vozniško dovoljenje in izdali plačilni nalog, zoper 4 voznike pa so podali obdolžilni predlog za uvedbo postopka na okrajnem sodišču Maribor. 2 voznikoma so zasegli osebni vozili. Zaradi kršitev cestno-prometnih predpisov so izdali 50 plačilnih nalogov ter podali tudi 7 obdolžilnih predlogov. Zaradi suma kršitev javnega reda in miru so policisti posredovali v 6 primerih. V vseh primerih so posredovali na javnem kraju. V 3 primerih so kršiteljem izdali plačilni nalog, v ostalih 3 primerih pa so intervencijo zaključili z uradnim zaznamkom. Občina Slovenska Bistrica je skupaj z Javnim zavodom za šport Slovenska Bistrica in Športno zvezo Slovenska Bistrica v torek 18. junija v Bistriškem gradu pripravila sprejem za uspešne športnike in športnice. V prvi polovici tega leta so se na domačem in mednarodnem športnem prizorišču posebej izkazali člani in članice judo kluba Impol Slovenska Bistrica, twirling kluba Sašo Slovenska Bistrica, twirling in mažoretnega kluba 5 elementov, alpinističnega kluba Slovenska Bistrica, smučarsko-skakalnega kluba Špartan na Pohorju, atletskega društva Slovenska Bistrica, nogometnega kluba Slovenska Bistrica, kegljaškega kluba Impol, šahovskega kluba Impol, košarkarskega kluba Bistrica in športnega društva Kebel Futsal. Slovenjebistriški športniki in športnice pravzaprav res iz meseca v mesec dosegajo vrhunske rezultate. To dokazuje tudi današnji sprejem. Zato je seveda potrebna tudi dobra infrastruktura, ki je pravzaprav v naši občini že res dobra, pa vendarle načrtujete še nekaj pomembnih naložb, tako obnovo športne dvorane, mestnega kopališča pa še kaj. Ja, moram reči, da od leta 2006 pa do letos se je v naši športni infrastrukturi ogromno spremenilo in to je odraz tega so tudi rezultati. Mi pač delamo na tem, da se mladi ljudje udejstvujejo v športu in jim pripravljamo pač pogoje, da to lahko delajo, ker je to pač dosti bolj zdravo in dosti boljše za našo družbo, kot pa kakršnokoli drugo, da ne bi našteval kakih drugih parkov, razen športnega, ne. Šport je treba gledati kot igro. Šport je igra, šport ni samo borba. In mladi ljudje se z športom naučijo tudi doživljati poraze in doživljati zmage. In tudi življenje je takšno. Doživljaš poraze in zmage, ampak moraš stalno ostati zmagovalec. No, zdaj, kar se tiče pa športnih objektov, mislim, da bomo letošnje leto takoj po končani sezoni začeli z obnovo kopališča, ki naj bi do naslednje sezone bila končana. Mislim, končana prva faza, ker je 2 faz predvideno, ena faza še potem predvideva tudi neko pokrivanje in tako naprej, ampak to še prva faza bo pa sigurno do naslednjega leta, potem bo pa naslednje leto tudi obnova športne dvorane Slovenske Bistrice, ki se bo na južno stran razširila in bo pa obnovljena komplet, ker je dejansko ni več sposobna za športna tekmovanja, ki jih zahtevajo športne zveze panožne po Sloveniji.
V nadaljevanju pa je še nekaj programov, ki se pač bojo tudi odvijali, ampak to eno leto ne more se narediti. Ne. Še obnove, še športnega stadiona, nogometnega stadiona, še semafori novi, pa ne vem, kar nekaj stvari. No. In jaz moram reči, da glede na to, da imam kar nekaj izkušenj s tem, kako se po občini dela, je naša občina ena od tistih, ki, kar se tiče investicij v športno strukturo, v infrastrukturo, daje kar precejšno sredstvo. S tem zaključujemo današnjo informativno oddajo. Upamo, da ste našli kaj zase in vam do prihodnje želimo vse dobro. Pa srečno!